Ja, sinu, prijete zdravilo, ki ga zaužijemo, ne vpihujemo v nos, ne kapljamo v nos, zato potrebuje nekoliko več časa za prvi učinek. Običajno govorimo, če gledamo redno odmerjene sinopreta, to pomeni trikrat dnevno, da nekje po prvem odmerku, kakšni uri do dveh, zaznamo že lepo učinke sinopreta, ki pa so drugačni kot pri nosnih pršilih, saj deluje preko krvnega obtoka in deluje pravzaprav na celotna zgornja dihala. To je dobra lastnost, kajti če imamo zamašena dihala, potem težko z pršili pridemo prav do vseh točk vnetja. Zavedati se moramo namreč, da kadarkoli imamo tak klasičen nahod ali pa že bolj komplicirano vnetje sinusov, gre običajno za vnetje sluznice, ki ni samo lokalno, ampak se širi po večjem delu sluznice, zato je dobro, da lahko z zdravilom delujemo povsod sočasno in zdravimo tako vnetje in vse posledice tega vnetja, s tem pa potem tudi zamašen nos ali pa zamašitev prehodov pri sinusih, celovito, sočasno in učinkovito. In to je tisto, kar pri sinopretu dosežemo. Ne toliko hitrost nastopanja delovanja, ampak predvsem celovito, dobro in tudi dolgotrajno zdravljenje, kadar je to potrebno. Farmedika, vaš partner pri zdravju.